Danes bi vam v teh kratkih 15 minutah želel predstaviti predvsem ekonomski vidik našega dela, namreč marsikdo se zadnje čase v Sloveniji sprašuje, ali je to delo pravzaprav upravičeno ali ne. Kakorkoli, torej nekako od leta 2009 se ukvarjamo z izgradnjo vesolskih platform, torej platform za satelite in tiste, ki jih prednjačimo, so tako imenovani nanosateliti. Zato, da bi razumeli, zakaj nanosateliti, bi vam rad predstavil, kako ti spreminjajo ekonomijo vesolja. Torej, da si na začetku nekako razjasnimo, kaj pomeni sploh satelit. Ne? Torej, pravzaprav imamo enega izjemno lepega, zelo velikega, ki ga imenujemo Luna, ta je sicer naravn, nismo ga naredili pravzaprav človeštvo, ima nek lep vpliv tudi na zemljo, ne? Če ne drugega, imamo plimo in oseko, ženske imajo tudi ciklus zelo lep povezan z njimi, torej z tem satelitem. Ne? Ja, človeštvo pa je nekako že od lajke daleč tistega prvih poskusov, ne, Rusov, nekako želi utiriti svoje satelite. Torej, kaj za to pomeni umetni satelit? Umetni satelit pravzaprav dobimo, ko utirimo neko napravo, ne, v orbito enega izmed drugih nebesnih teles, ali pa našega, torej Zemlje. Zdaj, kdaj dobimo iz te naprave uporaben satelit? Angleži so pred kratkim utirili iPhone-ov, taki mali škatlici, ne? Žal se ni javil, torej komunikacija ni bila vzpostavljena za Zemljo, kaj pomeni, da pač ta satelit seveda nima neke uporabnosti. Zakaj? Zaradi tega, ker smo ga utirili in pač bo naslednjih par desetletij lahko tudi ne, krožil okoli Zemlje, ne, torej okoli Zemlje, ampak koristnih podatkov od njega ne bo. Torej, satelit postane uporaben, če zagotavlja nekako funkcionalnost svojega namena. Ja, seveda zgodba gre dalje. Torej, najprej moramo zagotoviti, da imamo neko funkcionalnost, torej, da ta satelit pravzaprav koristi nam kot uporabnikom na Zemlji. Nadalje pa moramo zagotoviti tudi življenjsko dobo. Šele takrat postane satelit uporabnejši. Namreč, če utirimo nek satelit in rečemo, to je naš prvi in najboljši satelit, ki bo po 2 letih umrl, pa smo za njega dali 5 milijonov evrov, bomo zelo težko upravičili pravzaprav investicijo van. Iz tega razloga je treba seveda tukaj zelo biti pozoren med nekako investicijo v ta satelit, torej kaj bo ta satelit počel, koliko bomo dobili koristi od njega in na drugi strani ima zelo, zelo velik vpliv tudi vesolsko okolje. Namreč to vesolsko okolje ni nedolžno, Zemljo ščiti magnetno polje, izven tega magnetnega polja pa je izjemno močno sevanje, torej radiacija, ki pravzaprav uničuje te sisteme in da lahko sisteme naredimo za neko predvideno življenjsko dobo ne, in moramo izbirati ustrezne komponente. Zdaj, ta življenjska doba seveda ima več različnih pogledov. Prvi tak pogled je, da moramo preživeti pot v vesolje. Ne. Ta pot seveda ni nedolžna. Ne. Tudi ta futuristično še ne velja, ne skoti beam me up, ampak pravzaprav moramo to pot preživeti trenutno, pridemo v orbito, vsaj za enkrat, še z nosilnimi raketami. Zdaj, z gospodi iz SpaceX-a se pogovarjamo recimo za izstrelitev tega našega malega načrtovanega satelita. Ne? Lani, ko sem videl tisto eksplozijo, ko so peljali hrano na mednarodno vesolsko postajo, pa so pač malček pogoreli, ne? Te prav postane strah. Ne? Si predstavljate, torej, ne vem, 5 let razvijaš eno tehnologijo, ki bi jo rad utiril in to je samo ena in edina. Nimaš več poskusov. Ne? In ko bo gori, tudi več ne boš moral popravljati. Ne? Torej, nekako iščeš nekoga, ki te bo res, ki mu zaupaš, ne? Da te zapelje gor. Da pravzaprav lahko oceniš, ali bo tvoj satelit preživel to trenje, torej ta polet z raketo, moraš dobiti tako imenovane profile, po katerih pravzaprav primerjaš in simuliraš in delaš vibracije in podobno, torej testiraš svoj sistem, ali bo preživel to zgodbo. No, na drugi strani smo se pogovarjali z Sojuzom, ne?
In zgodba tam je zelo zanimiva. Ko smo dobili njihove profile, so nam rekli, da profili rakete pravzaprav niso niti tako hudi kot vlak, ki pelje do, torej, do izstrelitvene rampe. Kaj za to pomeni? Torej, da je pot v vesolje z raketo, Sojuz, manj kritična kot vlak, ki vas pripelje pravzaprav do izstrelitvene rampe. Ja. No, ko ste enkrat v vesolju, ne, se začne pa druga zgodba, torej prvič radiacija. Pravzaprav zgoraj imate dva učinka, in sicer enega, ki se imenuje makro, in enega, ki se imenuje mikroskopski. Pravzaprav ta radiacija vas na eni strani razjeda, torej elektronske sklopi pravzaprav se starajo hitreje, umirajo, in dosti hitreje kot na Zemlji. Na drugi strani pa imamo tako imenovane makroskopske dogodke, kjer vas prestrelijo delci, ki imajo nekaj giga elektronvoltov. To si pravzaprav zelo težko predstavljate na velikosti enega delca. Ne? Pri tenisu bi si lahko to predstavljali kot tenis žogica, ki leti z hitrostjo približno 400 km na uro, ne? In vas zadane v glavo. Ne? Verjetno ste v tistem delčku sekunde v rahlem šoku. In podobno se zgodi seveda tudi z elektronskimi elementi, ki letijo v tej orbiti, namreč, ko vas ti delci zadanejo, na satelitih teče ogromno programske opreme in ta programska oprema teče iz pomnilnika. In če se pomnilniki spreminjajo se zaradi takih dogodkov, potem se tudi spreminja programska oprema. In dobimo pravzaprav tako dinamiko in moramo biti zelo, zelo, zelo iznajdljivi, da pravzaprav ne zajadramo kam napačno. No, naslednja stvar so seveda vakuum in temperature, ne? Torej, na Zemlji lahko elektronske sisteme zelo enostavno hladimo, ne? Imate prenosnikih, ventilatorje, mešajo zrak in odvajajo toploto preko konvekcije. V vesolju seveda te možnosti nimate, tam je samo Štefan svoj zakon, ne? Torej, vse, kaj gre, gre preko radiacije. No in zadnja taka zgodbica, ne, je seveda višina orbite, ki tudi vpliva na življenjsko dobo. Če vas utirijo nekje tam na 600 do 800 km daleč od zemljenega površja, ste lahko tam tudi naslednjih 25 let. Torej, zna biti precej nezanimivo zakaj, kajti če ne zagotovite, da vaš elektronski sistem dejansko funkcionira teh 25 let, ne, potem boste narahlo tudi smetili vesolje. Ja, no, da si malo razjasnimo, kaj pomeni nanosatelit, torej tisto, kar je naša želja. Če pogledamo en predstavnik velikih, je Hubble. Ne, 11 ton težka mrcina, mi jim pravimo avtobusi, ne, torej, ki ga je kar precej težko tudi popeljati v vesolje. Ne, si predstavljate, da raketa kar ordnik more švica, da to odnese. In seveda, če si predstavljate cenovni segment, torej en polet ni po ceni, ne, in glede na to, da smo šli menjavati zrcalo, potem si lahko predstavljate, kakšna je bila začetna investicija. No, tukaj imamo en tak primerček, tako imenovanih malih mikrosatelitov. Ne? Torej, naša največja konkurenca, proba V, ki že leti, to je satelit od Evropske vesoljske agencije, težek 160 kg in pravzaprav dela podobno, kot želimo delati mi po letu 2017. Ja, velik je približno 80 krat 80 cm ne? In njegova življenjska doba je bila načrtovana 2,5 leti, zdaj že 5 let tudi brezhibno deluje. Ja? Torej rečete pa 160 kg proti 11 tonom, saj ni dosti. Ne? Ja, res da ni dosti, ne? Ampak ena posebnost je tukaj, ne, če se začnete zanimati, koliko stane cena enega kilograma, ki ga utiri, na primer Sojuz, zveste, da je to 27 tisoč evrov po kilogramu, kar pomeni vsak gram šteje. In če vprašate Francoze, koliko pa bi to stalo za Rijano, vam bojo odgovorili, da je to 36 tisoč evrov po kilogramu, kar pomeni, a ne, da je iz 160 kilogramov smotrno iti tudi na 6 kilogramov, če lahko zagotovite isto funkcionalnost. Ja, no in tukaj vidite en tak nanosatelit, to je naš slovenski nanosatelit, ki se imenuje Trisat, po tri glavu, ne? In je velik 10x10x30 cm. Njegova življenjska doba, 2 leti in pa 5 let potem. Ne? Torej, zakaj se danes uporabljajo pravzaprav nanosateliti? Zdaj, za znanstvene namene, tehnološke demonstracije, opazovanje Zemlje, izobraževanje,
vojaške aplikacije, astronomija. Torej, pravzaprav, če pogledate po masah in pa po velikostih, jih najdete za marsikatero zadevo. Zdaj, kaj omogoča, da ti mali nanosateliti pravzaprav nekako udirjajo v to naše vesolje? Prvič, a ne, je vedno en tak moto, ki je znan tudi ekonomistom, torej, kam gre, pa ne tam začne se ponovadi pri njih tukaj, a ne, ampak tipično, kam bodo šli sateliti, bo šel tudi pogumnež in posel bo dejansko sledil. Pravzaprav, če pogledate temeljno spremljanje dogajanja na področju mobilnih telefonov. Torej, danes smo že imeli ne, mobilne telefončke, jaz sem si svojega kupil leta 1990, torej 10 let nazaj v prejšnjem tisočletju, oziroma zdaj že 25 let nazaj. Ne. Ta telefon je bil cigel, ne, torej dobesedno cigel. Ne. Pol je prišla regla, ne, ne vem, to je še premlado, vedno se premladi za te zgodbice, ne. Malo manjši cigel. Ja. No, danes imamo pravzaprav telefonček, ne, ki je majhen, lahek, pravzaprav so se spet malo povečali. Zakaj so se povečali? Zato, da vam nudijo uporabnost. Zato, ker danes od telefona več ne delate samo SMS-ov, ne, ampak stopate tudi na Facebook, na internet, ne, torej rabite malo več zaslona, ne, čeprav tipkovnica še vedno tam, kjer je bila. Kakorkoli, podobno se je dogajalo na področju, ne vem, tako imenovanih pomnilniških medijev, ki jih nosite zraven, tako imenovani USB ključki. Ne. Torej, če ga pogledate, iz leta 2004 je bil pisker, ne, danes vemo, kakšen je. Ne. Hkrati jim je tudi kapaciteta precej narasla. In tako se dogaja pravzaprav z sateliti. Torej, tisto, kaj izkoriščamo tukaj, je prvič to, da se naši elektronski sistemi pravzaprav z vsakim trenutkom zmanjšujejo, torej dvigujemo stopnjo integracije in pa kapaciteto sposobnosti. In na ta način, na mesto velik avtobus, postane to zdaj majhen junak. Ne? Zdaj, zakaj nas veliki marajo, mali pa ne? Pa mislim, da sem to popravil, pa nisem popravil. Torej, pravilno je, zakaj nas veliki ne marajo, mali pa ja. Pravzaprav, če si predstavljate, recimo francosko podjetje Tale Salenia, ne, ki ima za 1500 zaposlenimi 1,5 milijarde evrov letnega prometa. Ne. Pri nas velikan Impol ne, ima 1500 zaposlenih, pa 150 milijonov prometa. Ja? Torej, tisti, ki pravzaprav delajo velike satelite, imajo visoko stopnjo dodane vrednosti. In na ta račin seveda zagotavljajo tudi veliki kapital. A ne, pol pa pridejo mali junaki z svojimi rešitvami ne, in seveda želijo to poceniti. In to seveda velikim ne odgovarja. A ne. Zdaj, kako želimo to poceniti? Čisto primer. Na našem satelitu potrebujemo navigacijski spremnik, torej GPS spremnik, tako da ga imate v vašem mobilnem telefonu. Če ga kupimo pri podjetju SSTL, to je podjetje, ki strela gor Galileo satelite, tak sprejemnik stane 11.000 evrov. Ja? Če ga vzamemo pri U-Bloxu, švicarskem podjetju, ki ga ne dela posebej za vesolje, stane tak sprejemnik 11 evrov. Torej, razmerje, ki ga imamo tukaj, je 1000. A ne? Ko smo leta 2009 začeli delati na misiji ESMO, European Student Moon Orbiter, nam je ESA donirala procesor, za katerega so trdili, da je njegova cena 35.000 evrov. Nas je toliko to impresioniralo, da smo naredili svojega, ja? Katerega cena trenutno je 700 evrov. A ne? Kar pomeni, da je razmerje približno 50 krat. Če nekdo reče za velik satelit, da 50 milijonov bo dal za našega milijon. Ja, okay. In zadnjo cenovno ugodno utiranje. A ne? Torej, vsak velik satelit potrebuje posebej izdelan nosilec, na katerega ga namestite, preden gre v nosilno raketo. Ja? Ti mali sateliti imajo eno ključno prednost. Vsaka nosilna raketa danes ima možnost namestitve takšne kasete. Ja? In v to kaseto greste, federca in vas zaprejo. A ne? In ko ste tam, v orbiti, kjer vas je treba dati ven, se ta vratca odpejo in padete v neznano. A ne? To pomeni, zakaj je to ključna prednost. Namreč,
ko gledate eno nosilno raketo, naprimer Ariano, ta malo, ima 5 ton nosilnosti. Ja? In tam gori na sredini sedijo tisti giganti, ki so dali zelo, zelo dosti denarja. In pol pridejo ti mali zraven a ne? In vedno začnejo ta veliki, jo, kaj boš ti zdaj tu meni naredil, zakaj? Kaj ti, ko vas bo razstrelilo in ko boste šli po svoje a ne? In leteli skupaj, lahko naredite zelo dosti škode tistemu velikemu. In njega je zelo, zelo strah, kaj želite tukaj zraven delati. Ne? Iz tega razloga ta kaseta pravzaprav rešuje, namreč ne potrebujete vseh postopkov certificiranja, ki bi bili drugače potrebni in greste enostavno v kaseto in rečete, ja sem oni, ki štopa. In dobesedno tako je, a ne? Torej, kot da bi štopali po vesolju. Ja? Cena takšnega štopanja je približno 300 tisoč evrov v katerokoli zemljino orbito do 1200 km. Ja, torej, zdaj, nekateri morda še niste pripričani, da ti mali nanosateliti pravzaprav zmorejo tisto, kar pravzaprav zmorejo veliki, pa bom dal pokazal par slikic, ne? Slikic podjetja Planet Labs, ne? Ki je v lanskem, predlanskem skoraj že letu prejelo približno 30 milijonov evrov in začelo zgodbo 24 satelitov. Za opazovanje zemlje. Enega oziroma dva od teh so dali izstrelili kar oziroma utirili iz mednarodne vesolske postaje. Torej, pravzaprav nista potovala z raketo tja neposredno, ampak v kovčku, ne, ene izmed astronautin, ki ga je vzela ven iz kovčka in pup, ne, podala v vesolje. No, tukaj vidite slikco zahodnega Pekinga. Ja? Tukaj vidite tanker na oceanu v Avstraliji. S takšnim malim 30x10x10 junakom. No, zakaj so posebej zanimivi za zasebni sektor? Google je začel svojo novo zgodbo, tako imenovane prenovljene Google Earth. Ja? Kako? Natanko tako, da bo izstrelil 24 takšnih malih satelitov. Zakaj je to cenovno ugodno? Če tak satelit v splošnem stroškovno gledano pride rečemo malo manj kot 1 milijon evrov, a ne, stane 24 teh satelitov še vedno manj kot eden malo večji satelit. Ja? In za 24 takimi sateliti, pogledajte, lahko delate že aplikacije v realnem času. Torej, posnetek pred požarom, posnetek po požaru. Ja? Torej, ne govorimo več o dobavljanju podatkov na uro ali še počasneje, nego v realnem času. Zdaj. In tako bo vaš Google Earth, ki je bila taka fajna aplikacija, ne, kjer lahko pogledate včasih tudi svojo parcelico malo, pa kako, a ne, boste zdaj lahko, če ste recimo pavšalist na morju, pogledali recimo kar, a je še vaš šotor recimo stoji. A ne. Ja. Zdaj, pri ESI nam včasih pravijo, ne, da smo tisti, ki smetimo vesolje. Zdaj, trenutno je tisoč približno nekoliko več kot 1000 operativnih satelitov velikega merila a ne, v vesolju in tem se je pridružilo približno 100 teh majhnih junakov. A ne. Zdaj, za nas je razmišljanje zelo preprosto, torej, želimo si priti med vodilne, torej, si utiriti naš slovenski satelit a ne, in na drugi strani je naračunan in nasimuliran tako, da bo pravzaprav povsem naravno umrl, kar pomeni, izbrali smo orbito in dovolj veliko dovolj velike sončne panele, da bomo naredili dovolj veliko trenje, da pravzaprav v 6 letih se raztiri, torej umre. Kako umre? Upepeli se. Ja. Torej, to je naš 3SAT, pravzaprav miniaturna platforma nanosatelita, a ne? Kjer uporabljamo pravzaprav res najbolj inovativne postopke načrtovanja. Imamo tri osnovne cilje. Prvič, tehnološka demonstracija slovenskih tehnologij v vesolju. Ta je zelo pomemben, kaj ti v vesolskem trgu, pravzaprav lahko imaš ne vem kaj, pa dokler ni bilo v vesolju, ni vredno nič. To pomeni, najprej je treba tehnologijo demonstrirati v vesolju, takrat dobi svojo ceno. Izobraževanje inženjerjev, seveda, je pomembno, a ne, in na koncu raziskovanje. Bomo videli, kva. Tako zgleda tudi sama platforma, a ne, torej,
Gre za približno 20-krat manjšo platformo od trenutno konkurenčnih satelitov, s čimer pa seveda želimo nekako dobiti nizko ceno in univerzalnost platforme na tem trgu. Ja, zdaj primarno smo si izbrali en cilj, da bo ta satelit naredil tudi nekaj znanstvenega in to je multispektralno slikanje. Evropska vesoljska agencija je precej navdušena tem čudesom in ga tudi iz tega razloga financira. Gre za pravzaprav eno kamero, ki bo snemala v 20 spektrih. Ne, prej smo govorili o multidimenzionalnih prostorih, ja, to je eden izmed takih primerov, kjer pravzaprav slike ne zajemate v rdečem, modrem in zelenem, tako delajo vsaka fotoaparat in mobilni telefon, ampak pravzaprav v 20 spektrih, ki vam omogočajo torej še več podatkov, kot je to običajno. No, tukaj pa vidimo pravzaprav nekako že plane za prihodnost, torej naš mali 3 sat je pojedel eno viagro in je dobil 12, in pridobil približno na, do 12 kg. Kaj s tem pridobimo? Pravzaprav bomo povečali optično razločljivost na zemljini površini na 25 metrov, kar bi bil izjemen dosežek za multispektralne slike. Ja, zahvala vsem sponzorjem, žal jih je zelo malo iz Slovenije, ampak vseeno, hvala. Ja, in zaključna misel. Lepa hvala.